Živjo, sem Luka Hren, tekaški trener in danes bom predstavil Salomonov copat Speedcross 5. Gre za copat, ki je namenjen bolj mehkim podlagam, ker vidite že potem le podplatu, ki ga odlikuje kontagrip guma, je zelo profiliran, na take zelo izrazite čepke, tako da se bo zelo dobro obnesel na kakšnih blatnih površinah ali pa tudi na snegu. Je tudi zelo fajn blažen, tako da ga ljudje, poleg tega, da ga uporabljajo za tek, zelo radi uporabljajo tudi za čist vsakdanjo uporabo. Zgorej ga odlikuje tale hitra vezalka, ki skupaj z SensiFit tehnologijo dobro prime stopalo. Tukaj ga imamo v Gore-Tex različici, obstaja pa tudi čisto običajna varianta. Zdaj tale je ženski model, najdete pa tudi moško različico. Jaz bi ga priporočil predvsem tistim, ki radi od doma utečete na kakšne stezice, ki so v tem bolj zimskem času rade blatne in vam bo zelo prav prišel tale dober oprijem.